težo posluha, na koncu koncev tudi denarja, ampak zgodba vedno zmaga. Veliko se nas prijavi na razpis, veliko ljudi krtko zbran in potem med marketingom, generalnim direktorjem in lastnikom, lastnico podjetja odločijo, kater scenarij bo šel čez. Šele potem se pogovarjamo o financah, se pravi, se kupi zgodba in zgodba se pač majčkan tudi na njihovo željo priredi, prilagodi. Če seveda avtor pristane in če sem jaz za, z velikim veseljem, zgodba je publiki, vabila se ne morejo dobiti, obiskovalci stojijo zunaj v vrsti in v tem dogodku se govori eno leto in čakajo, kdaj bo 20. oktober 2009. Tako. Meni je to fajn. Greva še par besed vrst na tvojo plesno... plesni studio IGN, ne? Studio za ples Celje, plesni teater IGN. Tako. To je šola, ki ima več kot 200 plesavcev, 7 profesionalnih pedagogov. Plesavci od 3. leta, 2 let in pol starosti naprej imajo ure, odločijo se, ne? Enkrat, dvakrat, trikrat, četirkrat, petkrat na teden. Lahko se odloči samo za balet, neoklasiko, sodobno plesno tehniko, modern, jazz, plesni teater, orient, jogo, pilates, kar želiš. Kar želijo. Vodiš kakšen ples tudi ti? Si učitelj kakšnega plesa? Ne, ne več. Samo režija, koreografija. Kaj pa si bil včasih? Jaz sem ogromno delo kot koreograf oziroma pedagog plesnega gledališča. Tudi če ne veš, v vrtcih sem imel 7000 otrok v 10 letih. Prav en poseben proces plesnega gledališča, kako s plesom, igro, gledališčem, scenskim gibom usvojiti plesno abecedo. In to je bila ena čudovita predstava, katera je bila v enih 15 državah s smeškom in črkami ali plesna abeceda. Potovala je po Evropi, do Kanade in tako naprej, z Janjem Golobo, Neca Falk, Zvonetom Hribarjem, odlični avtori. 500 ponovitev predstave je bilo in ta predstava se je potem prenesla med otroke v male šole, kasneje v Koper, v Trst, v Piran, ko sem 2 leti vsak vikend prehajal in so skozi scenski gib izraz se naučili pisati in brati. Recimo avtomobil, v baletka, c, cvet in tako naprej. In pri avtomobilih so se naučili, poskusili z gibom, pridobiti najmlajši otroci koordinacijo, naprej, nazaj, levo, desno, krog, diagonala, spirala, krivulja, ne, tako, da ne ja. nalagam zdaj predolgo, ja, ja, ja. V šolskem letu, in to je 10 let trajal ta proces, 10 let sem učil, vsako leto 700 otrok, to je 7000 otrok vse skupaj, sem skozi plesno gledališče, plesne abecede, naučil črke, preden sem šli v prvi razred osnovne šole. Super. To je bilo eno veliko poslanstvo. Super. 7 do 10 tisoč otrok ga je doživelo. Zakaj smo pa potem, ali pa so prekrajšani današnji otroci? Enostavno, žal mi je, ja, ampak rečeš po 10 letih, joj, Igi, dovolj. Ne, da sem se izpel, ampak rečeš, dal sem veliko, ogromno energije. Treba je iti naprej. Mene zdaj recimo otroci, ne, ki so stari 15, 16, 18 let, me cukajo po mestu in me kličejo. Ja. Ti si nas pa imel uno plesno gledališče, ne? Ja. Te spoznajo, zdaj spod medijsko in v časopisih in tako. Ja. On nas je imel, on nas je to in to učil, ne? Z velikim veseljem, ampak se mi zdi, če bi to nadaljeval, da sem na upravem trenutku morda to grdo rečeno nehal, da se nisem, ker sem še po enih 7, 8 letih, ko sem pa še podaljševal, ne iztrošil, ampak sem iskal motiv, kako isto snov učiti, da bi bila še meni zanimiva, ne? Ja, seveda. Da nisi kot recimo v svetovnih uspešnicah Fantoma, Keca, Cabareja in tako naprej, ko je predstava 20 let vsak dan, 7000 ponovitev, in tudi Mačkon v New Yorku v Kecu je bil samo glavna vloga 17 let vsak dan, ne? Ja, in to je hard, ne? In ko 10 let predajaš to svoje znanje, dušo, energijo na otroke, ki te imajo radi, ne? Zanimivo je, da je bilo polovica fantkov, polovica punčk in da so vsi delali. Nihče ni rekel, jaz pa ne bom plesil. Ker na tak način so zljubili plesno umetnost, plesno kulturo, plesno gledališče, sodobni ples, ki je otrokom zelo tuj, in ga skrito pripelješ noter, da jih zastrupiš in del teh ljudi danes tudi se ukvarja s plesom.
Še zadnjo. To je veliko poslanstvo. Ja, je. Ja, in bravo. To je tisto, kar jaz status držim umetnika, ministrstva za kulturo, 24 let, ne? 25 leto bo drugo leto. Rada bi pa sem še nekaj spregovorila in sicer drži se te nekak nadimek ali pa tako modnega guruja. Ja, modo imam zelo rad. Ja. Obožujem trende, obožujem drugačnost. Se prestaš visoke mode ali zanimive mode ali je to nekih underground krojev? Vsega imam rad, imam pa zelo rad drugač tudi oziroma kot opazovalec. Visoko modo. Ne? V Parizu sem dvakrat na leto je premalj, trikrat, če mi pa znese pa petkrat. Ne? Ko mi čakam, da grem drugič leto v majo in pol poleti spet in jeseni in če mi znese še pol okoli Božička. To se pravi, trikrat do petkrat na leto je moje famous mesto Pariz, dvakrat na leto v New York. Če se le da poleti, da ostanem vsaj tri tedne, pol pa še sporedno London, ki ga toliko ne maram, Tokio pač ne tako pogosto, Barcelona enkrat, dvakrat na leto, Italija nam je pred nosom, smo ves čas tam in vse te trende, ko jih srkamo z opazovanjem, jih jaz mogoče gledam drugače morda tudi skozi umetnost in barve in kreacijo. Ne zanimajo me toliko številke, a je zdaj ena kreacija vredna 10, 20, 50, 100 tisoč evrov kovček Louis Vuitton, ali je tisoč, ali je enega svobodnega umetnika, dizajnera, zdaj le grem k miru dizajnu na gornji trg, ker mi je ravno tako fajn kot nekdo drug, recimo, ne? In ga spoštujem. In moda je ena čudovita stvar in jo gledam bolj kot umetnost, ne pa kot samo industrijsko oblikovanje in potrošnja za eno debelo denarnico, če hočeš biti moden, se je pa treba drago oblačiti in kupovati. Tako je. Ampak lahko v eni skromni znamki, pa ne bom rekel imena, kupiš kavbojke za 9,90 €, pa daš eno fajn srajčko zraven za 300 €, pa dodaš eno torbo za 800 tisoč in to skombiniraš pa eno kapo s tržnice za 5, pa narediš svoj stil. To se mi zdi, da je umetnost. Ja, torej, zagovarjaš svoj stil in... Svoj stil in da ga, če si zaljubljen v modo in modni guru, da imaš pravico reči, to mi je všeč, to mi ni všeč, to imam rad, to se mi pa dopade, ne pa zdaj, jo, jaz pa ne vem, Dolce & Gabbana, Versace, pa nič druzga. Ali pa jaz pa Kenzo, pa Cavalli, pa nič druzga. Jaz pa Muro, pa El Croy, pa nič druzga. Ne? Torej se odpar za vse, kar je dobro. Biti širok tako. In kar ti je všeč, kar ti je dopadljivo. Tako. Tudi HM, ne? Ja. Zakaj ne? In če ti je ali pa dezagual, ali pa nekarkoli, tudi to modo, ki se tako rekoč štanca in se jo šiva v milijonih primerkih kosov, zakaj ne, če je, recimo jaz v Sloveniji imam daleč najraj mojo hišo Emporium. Zakaj? Ker je noter 130-140 brendov in če pa med temi 140 brendi ne najdeš nekaj zase. Sorry. Pol pa... Ja. V redu. Naked party. Igina, če se ti bom lepo zahvalila za tale izčrpan intervju. Ja, fajn, ne, čeprav bo ta teden zelo veliko še prišlo. Ja, ampak jaz sem pa prva, ne. Točno, ne, ker v soboto je pa to res napovedano od 5. popoldan do 11. zvečer. In pa v nedeljo že v zraku in na odre sveta, ne. Super. Meni je bilo veliko veselje. In meni, upam, da se še kdaj vidimo. Absolutno. In še kakšen pozdrav za moj spotovce. Nikoli ne reci, nikoli ne. In dobiva se, če ne prej, v soboto zvečer. Čau.